Slovenski cerkveni zvonovi bodo brez omejitev zvonili še naprej. Ob 6. zjutraj čakaj 87,2 decibela. 7.55 do 8.13. To je, reci piši 18 minut, 87,9 decibela. No. To je recimo tako en tak prijazen jet plane, ko vzleta. Zato so vaščani Vodic upali na uspeh pobude poslanca Pozitivne Slovenije, Janija Möderndorferja, ki pa jo je Židanovo ministrstvo zavrnilo, rekoč. Naj se primeri zvonjenja, ki so moteči za okolišnje prebivalce, obravnavajo posamično in naj se rešitev najde z dogovorom med okolišnjimi prebivalci in predstojnikom cerkve. Urejanje režima zvonjenja cerkva s predpisom in neodvisno od značilnosti zvonov in lokacije cerkve ne bi bila ustrezna rešitev. Na lokalni ravni so v Vodicah že nekajkrat poskusili posredovati pri župniku Francu Mervarju. A niti za decibel se zvonjenje ni stišalo ali za minuto skrajšalo. Vendar dogovora kakšnega niso dosegli. Obrnili smo se tudi na župana, pa tudi zaenkrat še ni odgovora. Ko zvonovi o polnoči odbijajo 28-krat, o spancu ni govora. Praktično, če želimo mirno prespati, moramo uporabiti čepke. Mnogi jim očitajo, da nasprotujejo cerkvi kot instituciji. To je del slovenske kulture, se to pa še zraven, mislim, to je nesmiselno. Sama sem tudi verna, hodimo v cerkev, vendar nas to zelo moti. Zdaj jim ostane še cerkev, ki naj bi podala smernice, a kot kaže, bodo župnišča na prednostni cesti, saj naj smernice ne bi bile zavezujoče. Tudi v Rimu ne zvonijo, toliko pri nas. Zato bo 50 metrov stran od hiš še zvonilo, tudi po 18 minut. In to z jakostjo, ki jo človeško uho težko prenese.